Kakšen je vaš komentar do sedaj znanih rezultatov? Za mene, bom rekel, tako kot politologa, kot recimo župana, oboje je to za mene presenečenje. Prepričan sem bil, da pravzaprav ne bo prišlo do takšnega preobrata. Tako da očitno so se volivke in volivci odločili zadnji trenutek, da enostavno ne želijo mandata podeliti Janezu Janši in pač glasovali za njegovega najresnejšega protikandidata, to je bil gospod Janković in rezultat je tukaj. Tako da to je presenečenje po mojem ne samo za mene, ampak verjetno za celo Slovenijo. Stališča politologa, da se lahko javno mnenjska raziskava zmoti za 10%. Se pravim, tu je šlo dejansko za nek strah. Strah pred tem, da bi gospod Janša dejansko postal mandatar. Očitno je Slovenija še vedno v povprečju bolj leva družba kot desna in tukaj se je zgodila mobilizacija volivcev na levi strani, ki so se pognali praktično v dir in volili v tem primeru za gospoda Jankovića. Jaz mislim, da je to temeljni razlog in celo se bojim, da so vse te napovedi, ki so moji bili deležni v preteklem času, pravzaprav spodbujale volivce, predvsem na levici, da je čas, da se nekaj zgodi. Mislim pa, da so na drugi strani povzročile tudi ležernost desnice, ki je nekako že preprosto je mala zmago sebi za sebe. Skratka, tukaj se mi zdi, da se je ta stvar obrnila prav zaradi tudi takšnih rezultatov na pač raziskavah, kot so bili objavljeni. Je Janševa napaka bila morda to, da ga zadnje dva dni ni bilo nikjer več videti? Jaz mislim, da se je gospod Janša prehitro sprostil, če lahko temu rečem, nekako se je že udal v narekovajih v usodo, da je zmagal volitve. In praviloma je tako, da tisti trenutek, ko se nekdo prepusti, da je že vse zaključeno, takrat postaneš lahek plen. Tukaj mislim, da je bila strateška napaka storjena in sem celo prepričan, da nekateri nastopi prav na koncu, ki jih je imel, niso bili modri. Zadnji nastop od Cankarjevem domu se mi je zdel zelo samo všečen na nek način. To pa slovenski volivci zelo kaznujejo. Tako da jaz mislim, da strateško gledano kampanja odlično peljana, finiš pa je bil po mojem tisti, ki so ga malo polomili.